Evo, pa bomo kar začeli. Verjetno se nam še kdo pridruži, ker je precej prijavljenih, res pa je, da je zelo lep dan danes. Lepo pozdravljeni na prvem webinarju za zagovorništvo o temeljih pravne ureditve varstva okolja in urejanja prostora, ki bo izveden v okviru podnebnega programa Mreže za prostor. Podnebni program pa financirata Eko sklad in Ministrstvo za okolje in prostor iz sredstev sklada za podnebne spremembe. Mogoče najprej nekaj tehničnih navodil oziroma predstavitve, kako bo danes to potekalo. Moje predavanje bo trajalo približno eno uro, potem je pol ure za razpravo. Tekom predavanja zaradi boljšega predvajanja bi vas prosila, če imate kar kamere in zvočnike izklopljene. Potem pa v tekom razprave se bomo pa vklopili pa kar direktno razpravljali o vprašanjih, ki jih boste imeli. Predavanje se snema do konca mojega predavanja, razprava pa je potem prosta. Torej, če kar začnemo. Ta izobraževanja in te webinari so namenjeni predstavnikom nevladnih organizacij in drugih podobnih akterjev v prostoru, ki si prizadevajo za dosego kakšnih sprememb, pri tem pa naletijo tudi na pravni okvir oziroma na ureditve, ki jim niso dovolj poznane, in se morda ravno zaradi tega omejijo na bolj aktivistične akcije, na bolj PR aktivnosti ali kakšne druge posege v prostor, vendar pa je za reševanje problemov hkratno naslavljanje nekega sistemskega nivoja, sistemske ureditve, bodi si da v predpisih ni ustrezno urejena, bodi si, da izvajanje ni ustrezno, je za te naše zagovorniške aktivnosti zelo pomembno. Kot je bilo v napovedniku navedeno, beseda zagovorništvo je tak zelo modern, pogosto uporabljen pojem v nevladnem sektorju in zgleda morda tuj, oddaljen, abstrakten, kaj to je, a delam zdaj zagovorništvo, a če to delam, a je to zagovorništvo. V bistvu iz mojega stališča so vse aktivnosti, ki pomenijo prizadevanje k nekemu cilju zagovorniške aktivnosti, se pravi, so koraki za dosego nekega cilja. Je pa res, da je v veliki meri zagovorništvo prežeto ravno s tem, da naslavljaš odločevalce, da naslavljaš predpise, da predlagaš spremembe. In če kar začnemo od začetka. Večkrat, ko sem te stvari predavala, sem kasneje tudi ugotovila, da naši poslušalci oziroma tisti, ki delujejo na področju nevladnih organizacij ali pa vstopajo na to področje ali pa so tudi zelo mladi pa so profilirani na nekem naravovarstvenem polju, da pogosto nimajo čisto jasne slike, kako je država urejena oziroma kje je kaj locirano. To jasno sliko je pa treba imeti zato, da veš, na katerih točkah na katere točke usmeriti svoje zagovorniške aktivnosti. Zato sem si zamislila, da bi to prvo predavanje na začetku vam čisto na hitro predstavila državno ureditev, zato da imamo tisto čisto temeljno sliko, temeljni okvir, ki ga potem lahko ves čas upoštevamo. Ker sicer ni nam jasno, kaj je državni zbor, kje pa umeščena direkcija za vode, kaj kdo naredi, v kateri točki kdo nastopi. No tako, in zdaj bi šli najprej na hitro skozi državno ureditev. Eno je to, kot vsi veste, da imamo sistem delitve oblasti na tri oblasti, to je zakonodajna, izvršilna in sodna veja oblasti.
In zakonodajna veja oblasti pri nas je v parlament, ki ima dva dela. Eden je državni zbor, ki ima 90 neposredno izvoljenih poslancev na volitvah. To so praviloma iz predstavniki političnih strank. Drugo je pa državni svet, ki ima pa 40 predstavnikov različnih družbenih skupin in interesov. Delodajalci, potem invalidske socialne, neke invalidske združbe, občine oziroma lokalne skupnosti. Tako da je pač cela družbena struktura pokrita. In temeljni predpisi za delovanje državnega zbora so ustava in pa poslovnik državnega zbora. Tudi državni svet ima svoj poslovnik, ampak tukaj bi podčrtala, poslovnik državnega zbora je tisti, ki določa zakonodajni postopek, tisti, ki določa, kdaj kdo vloži predpis zakon v državni zbor, kakšna je procedura, kaj je prva, druga, tretja obravnava, to bomo na enem posebnem webinarju obdelali, ampak ustavo seveda saj na daleč morate malo poznati, poslovnik državnega zbora je pa tisti, ki si ga je vredno podčrtati in dati na stran oziroma imeti v arhivu. Drugo je izvršilna veja oblasti, to je, ta je tista, ki izvršuje odločitve, ki jih zakonodajna oblast sprejema in izvršuje ustavo in zakone. Seveda pa potem tudi sprejema neke svoje predpise. In pri nas je izvršilna oblast vlada, je hkrati to tudi najvišji organ državne uprave in imamo predsednika vlade, ki ga imenuje državni zbor na predlog predsednika republike in pa trenutno 14 ministrov. Ministri oziroma ministrstva se od vlade do vlade lahko spreminjajo, zato obstaja poseben predpis in tam se s spremembami določa, koliko in katera ministrstva bodo. Včasih so večje, včasih so manjše reorganizacije. Imenuje jih pa državni zbor na predlog predsednika vlade. Relevantni so tukaj zakon o vladi Republike Slovenije in pa spet podčrtam poslovnik vlade Republike Slovenije. Zakaj? Zato, ker v poslovniku je pa tisto, kar nas zanima, nekaj je o sodelovanju javnosti, nekaj, kako morajo biti pripravljena gradiva, ki pridejo na vlado. Skratka, ta dokument je za nas, oziroma ta predpis je za nas kar zanimiv. Ker je to tudi najvišji organ državne uprave, se moramo zavedati, da ministrstva so že del državne uprave, en vrh državne uprave, ki je na ravni države. Na ravni, na nižjih ravneh so pa upravne enote. In vsa ministrstva, tista, ki morajo, ki imajo kakšne take postopke, da se tičejo čisto najnižje ravni, se potem imajo svoje oddelke v upravnih enotah, ki so regionalno organizirane in upravne enote, spravi območje upravnih enot, pa niso identična območjem občin. Upravnih enot je manj, kot je občin. In potem imamo sodno vejo oblasti, ki pa skrbi za pravilno izvrševanje oziroma za varstvo pravnega reda. Se pravi, tisto, kar je sprejeto, tisto, kar je v ustavi in zakonih, to je treba spoštovati. In to imajo vsi državljani, vse pravne in fizične osebe pravico uveljavljati pred sodišči. In imamo splošna in specializirana sodišča. Splošna so okrožno in okrajno sodišče, nekaj se delijo glede na vrste zadev, ki jih obravnavajo, nekaj teritorijalno, specializirana pa so upravno in delovno in socialno sodišče. Delovno in socialno to je eno sodišče. Upravno sodišče je za nas na področju okolja prostora najpomembnejše, ker tukaj se odvija večina naših sodnih sporov z področja okolja, narave, prostora. Zato, ker se v državni upravi se sprejemajo tiste odločitve, ki potem mogoče jih mi izpodbijamo v končni fazi pred upravnim sodiščem.
višji nivo sodišč so njihova višja sodišča, sodnike vse te imenuje državni zbor na predlog sodnega sveta, pa, ja, pa vrhovno sodišče seveda. Imamo tudi ustavno sodišče, tukaj pa sodnike imenuje državni zbor na predlog predsednika republike. Pravosodni organ je tudi državno tožilstvo, ki imamo vrhovno in okrožno, tožilce pa imenuje vlada. Tako da to je zelo pomembno, da se vidi nivo odvisnosti, neodvisnosti, kdo koga imenuje in na kakšen predlog. Relevantni predpisi so zakon o sodišču, zakon o ustavnem sodišču in zakon o državnem tožilstvu. Tukaj bi podčrtala zakon o ustavnem sodišču, jaz največkrat odprem, ker seveda gremo kakšne pravice varovati tudi pred ustavno sodišče. Potem imamo pa v državi še kar nekaj neodvisnih teles. Jaz sem nabrala tiste, s katerimi se srečujemo na našem področju, so pa lahko še kakšna druga, lahko da sem še kakšnega spregledala. Prvi, ki je varuh človekovih pravic, ki je pravzaprav v ustavi določen, izvoli ga državni zbor na predlog predsednika republike. Za njega je en poseben zakon o varuhu človekovih pravic, vendar pa nima neke odločevalske funkcije, skrbi pa za varovanje pravic posameznikov v zvezi z ravnanji organov do njih. Potem za nas je pomembno tudi računsko sodišče, kjer tudi ključne kadre imenuje državni zbor. In računsko sodišče preverja smotrnost in pravilnost porabe davkoplačevalskih sredstev in deluje po lastnem premisleku, na lastno pobudo, pa tudi na pobude, ki jih dobiva od zunaj. Tako da, če dobi več pobud na eno temo, je bolj verjetno, da se bo lotil revizije pregleda tega področja. Recimo eno takih revizij, ki se zdaj le dogaja, je pregled ukrepov zmanjševanja toplogrednih plinov in porabe sredstev sklada za podnebne spremembe, ki je za nas recimo zelo, te revizije so za nas zelo dragocen vir podatkov. Potem je informacijska pooblaščenka, ki je tudi neodvisen organ. Neodvisnost se vedno vidi v tem, da to imenuje te glavne osebe imenuje državni zbor, ki je najvišje zakonodajno telo. Informacijska pooblaščenka ima tudi poseben zakon in zagotavlja pravno varstvo osebnih podatkov in pa dostopa do informacij javnega značaja. No, ta institut je za nas tudi zelo pomemben, ker na podlagi zakona o dostopu do informacij javnega značaja imamo pravico in to pogosto delamo, da zahtevamo določene podatke od države, lokalnih skupnosti, skratka javnih subjektov. In če jih ne dobimo, se lahko pritožimo pri informacijski pooblaščenki. Komisija za preprečevanje korupcije, ni da imamo kaj veliko z njo, vendar pa vsak lahko, če zazna, prijavi koruptivno dejanje. Predsednik Republike Slovenije imenuje ključne kadre, skrbi pa komisija predvsem za preventivo, integriteto, transparentnost, pa ja, preprečevanje korupcije in pa seveda tudi preiskuje morebitna koruptivna dejanja. En tak zanimiv organ je tudi Državna revizijska komisija. To je pa komisija, ki je en umestni, nesodni organ v zvezi z javnimi naročili. Se pravi, veliko krat slišite po novicah, da se je v zvezi s takim in takim javnim naročilom nek prijavitelj pritožil in te pritožbe obravnava revizijska komisija. Seveda je naslednji korak, oziroma naslednja stopnja je tudi sodišče, samo Državna revizijska komisija poskuša ta javna naročila čim bolj učinkovito razreševati. Predsednik republike nisem ga dala tukaj pod vse organe ko bi rekla, da je pač kot zadnjega, ampak zato, ker je pač to ena, tudi ena
zelo neodvisna institucija v republiki in je volje neposredno na neposrednih volitvah in predstavlja državo, ter je vrhovni poveljnik oboroženih sil. Vsekakor je komunikacija s predsednikom vedno tudi dobrodošla, nima pa nekih, bi rekla, učinkovitih instrumentov, razen preko, kot ste videli, preko imenovanja tudi mnogo različnih ljudi ali pa predlaganje različnih ljudi na različna mesta teh neodvisnih teles. Potem imamo še nekatere druge vidike te naše ureditve. Eno je lokalna samouprava, to so občine. Imamo 212 občin in tukaj imamo spet neko lokalno oblast, ki je občinski svet, ki je nekakšno zakonodajno telo na lokalni ravni, ker občinski svet sprejema predpise, odloke. Potem je župan, ki predstavlja občino in ima glede na občinski svet neke deljene funkcije in pa običajno še neka občinska uprava. Zakon o lokalni samoupravi je za nas tudi pomemben zakon, ker, ker določa pomembne vidike ureditve lokalne samouprave, predvsem pa tudi te lokalne referendume, zbore občanov. Predvsem so pa na ravni občine pomembni tudi občinski statuti. Pomembne funkcije pa izvajajo za naše področje pomembne inšpekcijska služba, kjer imamo, to je del uprave in skrbi za pravilno izvajanje predpisov. Imamo državne in občinske inšpekcije, in delujejo po zakonu o inšpekcijskem nadzoru. Tudi tega bi vam podčrtala, ker je pomemben v odnosu tudi na nas kot prijavitelje, kaj lahko, kaj ne moremo, kaj pričakujemo lahko, kakšni so lahko, kako inšpektor nastopa. Dočim posamezni ukrepi inšpektorja so pa določeni v področnih zakonih. Tudi policija je en tak organ, ki je pa v sestavi Ministrstva za notranje zadeve, deluje na podlagi zakona o policiji. Za nas je ta institut posebej zanimiv v povezavi s kaznivimi dejanji zoper okolje in tudi prostor, vendar pa je ta kriminaliteta oziroma pregon te kriminalitete še dokaj nerazvit v Sloveniji. Državno odvetništvo je nekaj, kar mogoče ne poznate tako od blizu in sicer včasih se je temu reklo javno pravobranilstvo. To je ena taka služba, to je državni odvetnik, ki zastopa državo v postopkih. Kadar mi tožimo državo, občino, potem ona država ne najame odvetnikov na trgu, ampak se mora posluževati tega svojega državnega odvetništva, ki potem prevzame primer in pravniki kvalificirani tam zastopajo v postopkih državo in interese države. Tukaj bi samo še omenila odvetniki. Odvetniki seveda so za nas zanimivi, vkolikor se ukvarjajo tudi s primeri varstva okolja. Nekateri se in njihovo število narašča. Samo da veste, dejansko je odvetništvo del pravosodja in samostojna in neodvisna služba. Zbrani so v odvetniški zbornici, delujejo na podlagi zakona o odvetništvu, za nas pa posebej in to tudi podčrtam, je pomemben zakon o brezplačni pravni pomoči, ker imajo nevladne organizacije s statusom delovanja v javnem interesu pravico dobiti brezplačnega odvetnika za zastopanje v postopkih. In če smo omenili odvetnike, zraven omenim še notarje, za nas niso relevantni, samo da če se vprašate dobro, kaj so pa potem notarji, a ne? Notarji so pa strani države imenovani in sestavljajo javne listine, kadar tako določa zakon. Recimo zakonca, če hočete sporazumno razdeliti premoženje, morate to storiti pred notarjem z notarsko listino ali pa določene overitve, skratka. To je tudi en del tega pravosodnega sistema. No in zdaj na našem področju
imamo, je za nas relevantno, najvišje glavno telo, s katerim se največ ukvarjamo, Ministrstvo za okolje in prostor in druga relevantna telesa, ki jih bom tukaj le naštela. Ministrstvo za okolje in prostor ima direktorat za okolje, direktorat za prostor in potem svoje podorganizacijske enote, tako da vidite, to je pomembno tudi v nadaljevanju, da je neka ločitev. Nimajo po vseh državah, oziroma okolje pa prostor sta zelo različno urejena po drugih državah. In tudi pri nas v nekem obdobju okolje in prostor nista bila skupaj in nista bila pod istim ministrstvom. Je bilo okolje pod kmetijstvom, prostor pod ministrstvom za infrastrukturo in tudi po drugih državah je dosti krat ni morda čisto samostojen, niso tako samostojna ministrstva, ampak so združena z drugimi. Vendar pa si je potrebno zapomniti, da ima ministrstvo deljeno okolje in prostor. Kateri so organi v sestavi in s katerimi vsemi pa imamo opravka skoraj z vsemi. Ja. Eno je Agencija RS za varstvo okolja. Potem je Inšpektorat za okolje in prostor, Direkcija za vode. To sem dvakrat napisala pomotoma. Geodetska uprava pa uprava za jedrsko varnost. Zdaj, uprava za jedrsko varnost se v glavnem ukvarja z nuklearko, pa tudi sicer imamo poseben zakon o ionizirajočih sevanjih in jedrski varnosti, tako da izvaja nadzor nad vsemi sevalnimi dejavnostmi. Geodetska uprava je pa prostorska stvar in skrbi za kataster zemljišč in potem za evidenco stavb, to veste, iz zasebnega življenja. No in potem imamo pa še nekaj teles, ki niso v sestavi ministrstva, recimo, ki so pa samostojna. Zavod za varstvo narave, potem je Zavod za gozdove, Zavod za ribištvo, Geološki zavod, Nacionalni inštitut za javno zdravje. To so vse strokovne inštitucije, ustanovljene v glavnem strani države za določeno področje, Zavod za varstvo narave predvsem za zavarovana območja in zavarovane vrste. In oni, njihova glavna vloga, tista, ki se nas dotakne, je pa v tem, da so to mnenje dajalci, kadar bodi si pri načrtovanju, bodi si v postopkih, oni dajo mnenja svojega področja. In gozdarstvo je pri Ministrstvu za kmetijstvo. In pri Ministrstvu za kmetijstvo je tudi varstvo živali in pa tam so tudi vse lovne živali in ribolovne živali. Tako da živali, ki so zaščitene, ki imajo posebno varstvo, so pod Ministrstvom za okolje in prostor, vse druge so pa pod Ministrstvom za kmetijstvo. Potem recimo je tudi še urad za kemikalije pri Ministrstvu za zdravje, skratka, kar nekaj takih teles je tudi še po drugih ministrstvih. To je v grobem slika državne ureditve, kje je kaj, kdo je kdo. In potem je ena druga slika, ki jo potrebujemo, je kakšna je hierarhija predpisov. To več ali manj vsi poznamo, ampak vseeno. Samo ponovimo, najvišje je ustava in od ustave je pomembno tudi to, da 8. člen določa, da so ratificirane mednarodne pogodbe, da se uporabljajo neposredno, kar pomeni vse mednarodne konvencije, sporazume, ki jih država ratificira, veljajo tukaj takoj, ko so ratificirane, enako kot zakon. In to pomeni, če je neka rečemo neka konvencija, če menimo, da je kršena, pomeni to hkrati tudi kršitev ustave. Potem pod ustavo so zakoni, ki jih sprejme državni zbor. Vlada sprejema pa potem podzakonske predpise, oziroma vse, kar je pod zakoni, so tako imenovani podzakonski predpisi. Na ravni vlade se sprejemajo uredbe, odloki in sklepi, na ravni ministrov pa pravilniki. To je
Vedno pa mora biti v zakonu podlaga za njihov sprejem. Na ravni občine pa občinski svet tisto, kar nas zanima, se sprejema v obliki odlokov. In vsem tem predpisom se rečejo splošni pravni predpisi, v nasprotju z posamičnimi pravnimi akti. Skratka, splošni pravni akti v nasprotju s posamičnimi pravnimi akti. Posamičen pravni akt je pa, ne vem, odločba, ki jo dobite v davčnem postopku. Ne, odločba v odmeri vašega davka je posamičen pravni akt. To so pa vsi, kar je pa predpisal, so pa vsi splošni pravni akti. In vsi ti morajo biti na podlagi 153. člena ustave v hierarhičnem razmerju in skladni navzgor. Skladni morajo biti navzgor. Ne. Ja, poleg splošnih in posamičnih aktov je še pomembno, da se zavedamo, kaj je pravno zavezujoč, kaj pa pravno nezavezujoč akt, kaj je predpis, kaj pa ni predpis. Ne. Ko državni zbor sprejme zakon, je to predpis in je pravno zavezujoč. Ko državni zbor sprejme resolucijo o nacionalnem programu varstva okolja, je to program, ki ni pravno zavezujoč. To pomeni, ne moramo uveljaviti neposredno, da se zgodi tisto, kar je tam napisano. In pa ena stvar pri zagovorniških aktivnostih je pomembna. Žal se jo, ne vem, koliko se jo tudi na pravni fakulteti, nekdaj se v tem sploh nismo naučili, koliko danes to predavajo, ne vem, ampak to je nomotehnika, ki je veda o pravnih tehnikah za pripravo predpisov. To si lahko poiščete na spletu, nomotehnične smernice, to pa pomeni, kako pišemo predpis, kako pišemo amandma, da je nekako smiselno pripravljen, da se usede lahko v predpis. In seveda nacionalna raven tukaj se ne moremo ustaviti. Imamo še predpise, moramo upoštevati še predpise EU, mednarodne pogodbe moramo upoštevati že na podlagi tega, kar sem pri prejšnji sliki povedala. Hkrati pa imamo tudi pogodbo, smo sklenili pogodbo o delovanju Evropske unije in s to smo se zavezali, da bomo nekatere pristojnosti delili z Evropsko unijo, tako da recimo za carino, ne, je recimo izključna pristojnost EU, potem imamo neke deljene pristojnosti, nekje pri nekaterih zadevah pa Evropska skupnost samo podpira nacionalna prizadevanja. Hkrati smo se zavezali spoštovati predpise, ki jih sprejmejo organi EU in seveda sodelovati v teh organih. In zavezujoči splošni akti EU so direktive, uredbe in sklepi. Direktive so predpisi, ki se morajo prenesti v nacionalni pravni red. Torej, ne uporabljajo se neposredno, ampak je potrebno še eno dejanje. Ko je direktiva sprejeta, morajo vse države to nekako v svoj red vsa ta pravila prenesti, vendar v nekem svojem načinu, ker imamo različne pravne rede in ni unificiranega načina. In temu prenosu direktiv v nacionalni pravni red se reče transpozicija. Uredbe in sklepi pa veljajo neposredno. Uredbe so tudi, recimo, ko berete direktivo, je tako zelo lepo, prijazno napisana, široka preambula. Uredbe so pa zelo pisane, tako malo bolj sitno, zelo tako kot so zakoni, zelo točno določeno. Recimo ena takih je ta uredba o varstvu osebnih podatkov, ki jo moramo že nekaj časa uporabljati vsi, ne glede na to, ali smo mi svoje nacionalne zakone z njo uskladili ali ne. Za okolje pa je najbolj pomemben 191. člen te pogodbe o delovanju EU, ki govori o načelih okoljske politike. In samo še večkrat poskok na organe EU.
ki so Evropski parlament, to so poslanci neposredno izvoljeni v državah in pri nas jih imamo 8. Potem je svet EU, ki jih sestavljajo predstavniki oziroma ministrov vseh držav in Evropski parlament in svet EU skupaj sprejemata predpise. Evropska komisija je pa izvršilno telo in predsednika in komisarje generalnih direktoratov, ki so tako kot na nacionalni ravni ministrstva, so na ravni EU to direktorati, imenuje Evropski parlament. Med ostalimi pomembnimi moramo vedeti še za Evropsko sodišče EU. To je za nas zelo pomembno, ker kakšne stvari so take, da se na konc koncev pripeljejo do sodišča EU. Evropski varuh človekovih pravic, ki ne varuje naših nacionalnih pravic, ampak pravice pred organi EU. In pa zelo pomemben, predvsem vir podatkov za nas je Evropska okoljska agencija. Zdaj teh generalnih direktoratov imamo za okolje, imamo svojega, za podnebje je svoj, za kmetijstvo je svoj, tako da v glavnem s tem z okoljskim komuniciramo. Zdaj preden predstavim to polje varstva okolja urejanja prostora, bi samo še izpostavila definicije, kakršne imamo v zakonih o naravi, okolju in prostoru. Pač čudno je ali pa morda ni čudno, ker imamo toliko stvari normiranih, da smo si normirali in definirali tudi te dele, ki so pravzaprav vse eno, ne, samo smo jih umetno razdelili. In čeprav je narava tista najširša in temeljna, je v definicijah nekako pod okoljem. No. Okolje je tisto, ki je sistemsko postavljeno nad vse, kot del narave, kamor seže ali bi lahko segel vpliv človekovega delovanja. Potem pa pod tem so pa navedene točke, katerih ena je narava, potem tudi naravni deli, naravni pojavi, deli okolja. In tukaj pri naravi je lepo tudi zapisano, da je človek sestavni del narave. Moram pa reči, da v predlogu novega zakona o varstvu okolja je bila ta definicija črtana o naravi sploh. Da temu smo nasprotovali in upamo, da se vrne. Potem imamo pa še prostor, ki je spet na en poseben način definiran. In seveda v vseh zakonodajih, ko se govori o okolju, naravi in prostoru, korakamo nazaj do vira, pridemo do teh definicij in moramo te definicije upoštevati. Zdaj pa zato zdaj o ohranjanju narave, ker ga sistemsko ohranjanje narave uvrščamo pod varstvo okolja, ne bom posebej govorila o naravi, ampak ko rečem okolje, mislim okolje in naravo. Zdaj bi rada samo predstavila razmerje okolje in prostor. Varstvo okolja in urejanje prostora je povezano, je prepleteno in varovati okolja ne moramo, brez da poznamo sistem urejanja prostora. In urejanje prostora je pravzaprav eden najučinkovitejših mehanizmov varstva okolja. Zato se ne moramo umetno deliti, tudi če sem prej rekla, da na ministrstvu je deljena ta pristojnost po direktoratih. Tudi če smo nevladne organizacije na nek način, na eni strani bolj združene okoljske, na drugi strani bolj prostorske, tega ne moramo deliti, ker ne moramo si enostavno privoščiti, urejanje prostora nas ne zanima. To je sitno, ne spoznam se na to. Ja, to je res, ampak nas mora zanimati. Res, da morda ni toliko privlačno stališča varstva okolja,
ampak nas mora zanimati, če hočemo biti učinkoviti. Po drugi strani urejanje prostora se ne more privoščiti, da si reče, ok, varstvo okolja, ja, tukaj je en kup zahtev, a ne, ampak ne bomo se s tem toliko ukvarjali ali pa ne bi se želeli toliko s tem ukvarjati, ker ravno ti varovalni mehanizmi v veliki meri definirajo, kaj se v prostoru sme in ne sme. In še nekaj. Varstvo okolja je veliko varovalnih mehanizmov za veliko vidikov okolja in narave ali delov. Dočim urejanja prostora je pa bolj kot mehanizmi, je to proces. Urejanje prostora pomeni proces, definiranje procesov, kako se v prostoru interesi uskladijo, tako da pridemo do nekih ciljev. Cilj je seveda trajnostno urejanje prostora za zadovoljevanje družbenih potreb, ekonomije in hkrati varstva okolja. Tako da sistema ali pa področji po svojem načinu ali pa potem, kaj, s čim se ukvarjata, sta bistveno, če rečem, metodološko različna. Varstvo okolja so mehanizmi varovanja, urejanje prostora je proces, je neka arena, ki usklajevanja interesov. In še druge razlike so. Varstvo okolja ima številne mednarodne pogodbe ali konvencije. Potem ima številne direktive, uredbe na ravni EU in tega je tako v stotinah, to niso majhne številke. Čim urejanje prostora nima mednarodnih pogodb, so nekatere, ki bi jim lahko rekli okoljsko-prostorske, zaradi tega, ker pravzaprav varujejo prostor pred pretiranimi posegi in so zaradi tega se zelo dotikajo prostora, kot recimo Alpska konvencija. Ne, Alpska konvencija pravzaprav govori vse, samo kaj se sme in ne sme v prostoru in zato zelo vpliva na prostor. Ampak sicer pa ni, za prostor ni mednarodnih konvencij in ni prisile evropskega prava. Mi nimamo direktiv z področja urejanja prostora, ki govorijo, tako pa tako mora biti, tako morate imeti urejeno. Ne? In tem se bistveno razlikujejo te dve področje, ker varstvo okolja ima za sabo tako enormen korpus predpisov, da se na področje urejanja prostora ustvari bistvena razlika. Nacionalni predpisi jih imata pa obe področji. Varstvo okolja ima nekatere potem pod seboj, nekatere horizontalne teme, ki se nanašajo na vse in na ves prostor, na vse možne situacije, kot so odpadki, kemikalije, sevanja, so neke take horizontalna področja. Imamo pa tudi, potem vsa ta horizontalna področja se pa gibljajo preko tudi posameznih varovanih dobrin, vode, biodiverziteta, podzemne jame, gozdovi, živali. Skratka, en kup teh, ne bom rekla, oddelkov je, ki skrbijo za specifična področja. In tudi ta specifična področja, živali, gozdovi, vode, imajo svoje mednarodne pogodbe, imajo svoje direktive, imajo svoje nacionalne predpise. Skratka, ta korpus je res obsežen. In za vse so določena pravila, določeni postopki, določena dovoljevanja, predvsem varovalni mehanizmi. In skozi vse to se giblje prostorsko načrtovanje s svojimi zakoni in podzakonskimi predpisi.
Skratka, to so predpisi, ki urejajo postopke. Postopke, kako se v prostoru potem nekaj zgodi, upoštevajoč vse te varovalne mehanizme. In zato je tukaj zelo pomembno, ali bi bilo sodelovanje med prostorskimi načrtovalci, biologi, kemiki, skratka, da bi se ti argumenti bolj v dialogu slišali in bolj sodelujoče zgodili. Se pa dogajajo več ali manj preko mnenj teh posameznih teles, ki skrbijo za posamezna področja. To bomo še v nadaljevanju podrobneje videli. No in potem preko vsega tega imamo pa še neke mehanizme, ki so politike, strategije, finančni mehanizmi, ki določene stvari v okolju ali v prostoru spodbujajo, zavirajo. To so te bolj mehke, neobvezujoče vsebine, so pa strateški dogovori, ki naj bi jim sledili. In seveda na ravni zagovorništva moramo vedno se zavedati, kje so pa tudi možnosti kakšnih pravnih sredstev in seveda pred tem tudi, kje je možnost sodelovanja, na katerih točkah, ko se to dogaja, lahko kaj rečemo. In to bomo vse v teh naših webinarjih obdelali, da se vam bo slika bolj razjasnila. Te specializacije sem tukaj napisala. Problem je, ne, da če se nekdo zaposli, nek biolog na oddelku za vode, na Ministrstvu za okolje in prostor, je potem nedvomno ima interes in znanje in potem ga tudi kolegi priučijo za vsebine tistega oddelka. Vendar pa ta oseba nikoli ne gre, bi rekla, najprej za pol leta v neko splošno spoznavanje vseh področij, ampak se specializira tam. Specializira se, brez da bi prej dobil eno splošno znanje o vsem. Ne, o vsem. Kratka, on še ne ve o urejanju prostora, on še ne ve, kako so urejeni drugi mehanizmi ali pa sistemski mehanizmi varstva okolja. Skratka, tisto, čemur bi rekla, zdravnik splošne prakse, tega izobraževanja ni in to se precej pozna, da so ljudje zelo specializirani za svoje področje in potem nimajo tega širokega pogleda na cel sistem. In zdaj si poglejmo še predpise. Kot je bilo obljubljeno v napovedniku, je danes, vse, kar je danes predstavljeno, stoji, ne glede na to, kaj se v dnevni politiki dogaja, kako se tekoče predpisi spreminjajo. To so neke temeljne stvari, ki stojijo dalj časa in če to veste, potem se boste zanesljivo dobro lahko orientirali znotraj sistema. Pri predpisih so eno horizontalne sistemske ureditve, eno so pa področne ureditve. In nikjer bi rekla, tako pomembno in potrebno kot na področju okolja, ni, da se vedno gre najprej gledati mednarodni predpis. Ko se z nekim problemom ukvarjate in ko poskušate ugotoviti, kako je to urejeno. Jaz sem moram povedati, da velikokrat dobim na mizo probleme, vprašanja, za katere ne vem odgovora in se s čim podobnim še nisem ukvarjala in vedno začnem znova. In takrat grem najprej pogledati, kaj imamo na mednarodni ravni. Ne začnem brati od spodaj na vzgor, ampak od zgoraj na vzdol. In na mednarodni ravni si pogledamo, poiščemo po geslih, če najdemo kakšne konvencije, kaj se dogaja, se hitro najdemo, a je kaj, a ni.
Zelo veliko, če obstaja kakšna konvencija, zelo veliko podatkov dobimo na spletni strani konvencije, zato da se seznanimo z materijo. Na ravni države pa vse te konvencije, ko jih iščemo, jih dobimo pod nazivom Zakon o ratifikaciji te konvencije, ker se ratificirajo za zakoni. In potem imate v tem zakonu, imate besedilo konvencije, ki je najprej angleško, potem je pa še slovensko. In med temi mednarodnimi, med temi horizontalnimi so najpomembnejša, ena najpomembnejših je konvencija o čezmejni presoji vplivov na okolje. To pomeni, da so se države zavezale, da če bo nekaj vplivalo tudi na drugo državo, da bodo skupaj v sodelovanju presodili vplive, ali so ti vplivi nekega posega, nekega plana lahko škodljivi ali ne. Potem je konvencija o dostopu do informacij v deležbi javnosti pri odločanju in dostopu do pravnega varstva v okoljskih zadevah, tako imenovana Aarhuška konvencija, ki smo jo okolje varstveniki in na področju prostora polnih ust in je dejansko res zelo pomembna, ker nam omogoča vse, da dobimo informacije, da sodelujemo pri odločitvah in da dostopamo do pravnega varstva. O tej konvenciji bomo enkrat posebej malo več. Je pa Aarhuška konvencija je sicer sprejeta pod okriljem Združenih narodov, vendar pa je samo pod Evropskim ekonomskim svetom, torej velja za Evropo, se pravi države, ki v Evropi pristopijo. Potem imamo razne področje, tega je pa veliko. Najbolj znana je konvencija o varstvu biodiverzitete, potem imamo okvirno konvencijo o spremembah podnebja, potem je za zrak, za morje, za kopenske vode, razne regionalne so, za Podonavje, za Sredozemlje, skratka teh področjih je lahko veliko, je treba pogledati. Na ravni EU gledamo predpise, isto najprej iščemo s kakšnimi gesli, s nekimi temeljnimi izrazi in če naletimo na kakšno direktivo, tam bomo najdeli vse informacije. In sicer so pa vsi predpisi v sistemu EURLEX, kjer imate tudi prevode v vse jezike in kliknete tam slovenski jezik in boste najdeli v slovenščini. Na istih tistih straneh, na levi strani je pa en kupček tudi rubrik in ena od teh rubrik je prenos v nacionalni pravni red. In tam potem tudi lahko pogledate, v katere predpise na nacionalni ravni je direktiva prenešena. In take horizontalne direktive, pa lahko da je še kakšna, so direktiva o strateški presoji planov in programov na okolje, tako imenovana SEA direktiva, Strategic Environmental Assessment. Potem imamo o presoji vplivov projektov na okolje, EIA, Environmental Impact Assessment. Potem je o industrijskih emisijah, IED, Industrial Emission Directive, o obvladovanju nevarnosti večjih nesreč, CVSO direktiva, in pa o okoljski škodi, Environmental Liability Directive, zelo, zelo pomembna. Tako da to so ene take horizontalne, najpomembnejše, potem so pa številne področne, med njimi sta tako, bi rekla, za naravo glavni habitatna in ptičja in pa okvirna vodna direktiva za vode, potem je v zraku in naprej področnih je še jaz. Jaz nikoli ne moram reči, da poznam vse, vsega niti ne moramo poznati, nikoli. Na nacionalni ravni si predpise iščemo v pravno-informacijskem sistemu, ker imate tam najprej, vidite, ali predpis še velja ali ne. Potem imate pod analitično podstranjo vse spremembe, vse na katere predpis vpliva,
kateri drugi predpisi so vplivali na ta predpis in pa tudi povezane direktive spodaj. No in za področje okolja je krovni zakon o varstvu okolja. To je tak sistemski horizontalni zakon, ki predvsem določa glavne postopke, glavne varovalne mehanizme, ki veljajo za celotno okolje. Potem imamo pa številne področne in najbolj glavni od teh je zakon o ohranjanju narave, pa seveda zakon o vodah. Nimata pa seveda vseh teh mehanizmov, tako kot jih ima zakon o varstvu okolja, tako da upoštevamo vse skupaj. Potem je zakon o gozdovih, zakon o varstvu podzemnih jam, ravnanju z gensko spremenjenimi organizmi. Nikoli nihče še ni povedal točno, koliko je okoljskih zakonov, zato ker recimo zakon o kemikalijah se nanaša na okolje, pa je namenjen tudi drugim področjem, ravnanju s kemikalijami, varovanju zdravja. In okoljski predpisi so velikokrat na meji s področjem zdravja, s področjem pridelave hrane, kmetijstva ali pač njihovi predpisi na mejnem področju z okoljem, zato tega ni možno definirati točno, koliko jih je. In vsi te zakoni imajo številne podzakonske predpise, tako da okolje in prostor skupaj sta menda med 400 in 500 kosov predpisov. No, tukaj vidite, temeljni predpisi urejanja prostora je pa že nekako manj gosto besedilo. Na mednarodni ravni, kot sem omenila, ni neposrednih konvencij samo za prostor. Je recimo Evropska konvencija o krajini, ki se močno dotika prostora, ne, ker v prostoru se razmišljamo večkrat kot o urbanem prostoru, pa pozabljamo na krajino. Tako da je zelo pomembna, samo seveda je hkrati to nekje tudi na presečnem polju okolje prostor. Potem so pa vse te druge tudi razne konvencije področne, ki zelo vplivajo na ravnanje v prostoru, pa vendar jim ne moramo reči, to so prostorske konvencije. Kot neobvezujoči vir usmeritev so pomembni te Urban agenda je mišljeno, ki so programi na področju prostora, ki nastajajo v okviru konferenc Habitat, ki jih organizirajo Združeni narodi. Ravno zaradi tega, ker se toliko svetovnega prebivalstva živi v mestih in je s tem se potrebno ukvarjati. In potem EU raven nima predpisov za področje urejanja prostora. Na nacionalni ravni pa so ključna zakon o urejanju prostora in gradbeni zakon. Zdaj, ko sta bila te dva sprejeta v letu 2017, je bil sprejet tudi zakon o arhitekturni, ne zbornici, to pa napaka, inženirski dejavnosti. Zakon o arhitekturni inženirski dejavnosti. Ga omenjam pa zato, ker ureja položaj in delo in pristojnosti akterjev, ki so na področju zakona urejanja prostora in graditve zelo pomembni. Ministrstvo za okolje, ki ima zdaj novo prenovljeno spletno stran, ima tudi vse predpise varstva okolja in urejanja prostora zbrane na tej spletni strani, sicer pa v tem pravno-informacijskem sistemu. To vse najdete. In zdaj še, ko bomo počasi zaključevali, vam predstavim še presojo vplivov na okolje. Če sem rekla prej, da je prostorsko načrtovanje zelo pomembno, oziroma kaj se bo zgodilo v prostoru, je zelo pomembno za varstvo okolja,
se v tako pri načrtovanju kot pri dovoljevanju posameznih posegov v prostor se uporabljamo presoje vplivov na okolje kot en mehanizem, kot eno varovalko, ki naj zagotovi, da tisto, kar se bo zgodilo, da bo primerno, da bo okoljsko primerno, da bo trajnostno, da ne bo povzročalo prekomernih okoljskih obremenitev. In te okoljske presoje se dogajajo na več ravneh. In tukaj jih na kratko predstavim za to generalno sliko. En vidik presoj je, da se čezmejne presoje se lahko v vsakem od postopkov presoj zgodijo. Zgodijo se takrat, kadar neka dejavnost, nek plan lahko vpliva na sosedno državo. Torej, bodi si plan, bodi si projekt, bodi si neka tovarna, če stoji čisto ob meji, kakšni bojo njeni izpusti, kam bo veter vlekel, skratka, se ima pravico druga država vključiti in potem obstajajo pravila, kako se potem to dogovarja naprej in upošteva. Kar se pa presoj tiče, pa imamo nekako tri nivoje. Eno je ta strateška presoja planov, v našem pravnem redu ji rečemo celovita presoja vplivov na okolje ali CPVO. Izhaja iz te seje direktive in urejajo zakon o varstvu okolja. V tej presoji se presodi, kakšen bo vpliv plana, načrta, programa, tudi prostorskih načrtov, kakšen bo vpliv teh na okolje. In v okviru te presoje se tudi dela presoja po zakonu o ohranjanju narave, ki se ji reče presoja sprejemljivosti, se pravi, kako bo to vplivalo na zavarovana območja. Pa presoja vsebuje zahtevo po presoji tudi drugih delov okolja, podnebja, tudi kulturno dediščino, skratka voda, tla, zrak, zdravje. To je ta strateška na nivoju planov. Se pravi, če delamo v državi en plan, dajmo pogledati, ali gre v pravo smer, ker imamo neke okoljske cilje, neke druge tudi družbene cilje, imamo danes podnebne cilje in moramo pogledati, ali bo ta plan zadostil, ali bo v pravi smeri naravnan. In če ni, potem se skozi ta postopek celovite presoje okolja pripravljalec plana kakšne dele popravi, zato da je plan sprejemljiv. Ko gremo na nižji nivo, se zgodi presoja vplivov na okolje. To je, ko gre za nek poseg v prostor ali za neko gradno, ko hočemo nekaj zgraditi. V okviru tega postopka se izda okoljevarstveno soglasje. Tukaj se opravičujem še za eno napako, ni seja direktiva, ampak EJA direktiva. Preden bo objavljeno, bo to popravljeno. Skratka, gre za postopek presoje vplivov nekih konkretnih, neke tovarne na okolje. Tudi se dela presoja na zavarovana območja in pa vse dele okolja, podnebje, zdravje, krajino, tudi na nepremično premoženje in kulturno dediščino. Oba postopka teh presoj potekata v tako imenovanih treh fazah. Eno je predhodna presoja, torej ta screening faza se ji reče, ali to je se presoji, ali je za ta plan presoja potrebna. Ker nekatere presoje so obvezne, nekatere so pa od primera do primera. Če ima pomembnejši vpliv, je potrebna in je to treba presoditi. Skratka, najprej se presodi da ali ne, potem v naslednji fazi, to je faza vsebinjenja ali scoping faza, se presodi, do katere globine se ta presoja dela, globine in širine, če rečem.
Ne? Če vidimo, da je objekt glede na neko območje in glede na naravo, da ni potrebno delati, ne vem, presoje, bom rekla na vode, na nek del, iz nekega vidika se pač ti obsegi lahko zamejijo. In sledi tretja faza, to je sama presoja vplivov, ocena, assessment. In potem je še na še nižji ravni, če rečem, ali pa v naslednji fazi, ko nekaj najprej načrtujemo, potem izgradimo, potem pa to deluje, se pa lahko zgodijo še okoljevarstvena dovoljenja za objekte, ki imajo lahko večji vpliv na okolje. Tukaj se ne ocenjuje več, ali objekt sme ali ne sme biti, ampak ta objekt, ki bo smel biti, se mu določi, koliko sme onesnaževati, kakšne so mejne vrednosti, koliko količin sme kuriti, s kakšno kapaciteto sme delati, s kakšnimi tehnologijami in pa kako bo to spremljal. In vse mora delovati na podlagi najboljših razpoložljivih tehnologij, best available technologies, in to so te BATI. In to je še en tak okoljsko precejalo na koncu, ki se zgodi. In evo čisto na koncu, še kratek oris, kako se vse to zgodi od načrtovanja in do obratovanja nekega objekta. Vsak objekt mora biti najprej v prostorskem načrtu. In v fazi načrtovanja, priprave prostorskega načrta, se izvede tudi celovita presoja vplivov na okolje. Imamo državne prostorske načrte za razne večje infrastrukturne objekte in to pripravlja ministrstvo. Imamo občinske prostorske načrte in pa podrobne prostorske načrte, ki so tudi pa temeljne posredni gradnji. Ker v gradbenem postopku se presoja, v postopku gradbenega dovoljenja se presoja, ali je gradna skladna s prostorskim načrtom. Prostorski načrt pravi, kaj se sme in kaj se ne sme v prostoru. CPVO postopek vodi MOP. In tako v načrtovanju in tem CPVO postopku sodelujejo številni mnenjedajalci. Institucije, vsaka z vidika tistega dela ali tistega, kar varuje oziroma s čemer se strokovno ukvarja. Potem naslednja faza je graditev, torej pridobitev gradbenega dovoljenja in v tej fazi, s to fazo je povezano graditev. Lahko je tudi poseg, ki ne zahteva gradbenega dovoljenja, ampak v tej fazi, ko naj bi se pa nekaj zgodilo v prostoru, se pa izvede tudi presoja vplivov na okolje. In tukaj najprej tudi v predhodni presoji se ugotovi, ali je PVO treba izvesti ali ne. Se pravi, za nekatere objekte ali posege je obvezen, za tiste, ki pa ni, se pa mora presoditi, ali je potreben. In o tem odloča ARSO. Se pravi, če se je PVO potreben, je treba pridobiti okoljevarstveno soglasje. Zdaj imamo več variant. Recimo, če je okoljevarstveno soglasje potrebno, vendar za sam poseg ne rabimo gradbenega dovoljenja. Recimo, ne vem, kakšen kamnolom, ne, ker se ne gradi, ampak se kopje. Mora pridobiti investitor soglasje, o katerem odloča ARSO. Če ni potrebno niti okoljevarstveno soglasje, niti gradbeno dovoljenje, mora investitor še vedno pridobiti kakšna druga dovoljenja morebitna. Morebitna vodna dovoljenje, morebitna kakšno drugo dovoljenje ali soglasje, če kakšen področni zakon tako določa. Potem pa imamo primer, če je potrebno okoljevarstveno soglasje, in teh je kar veliko, ne? In je potreben gradbeni zakon, investitor ta, ne gradbeni, gradbeno dovoljenje, potem investitor to pridobi v integralnem postopku, o tem je bilo lani veliko govora,
Integralni postopek pomeni, da sta ta dva postopka, gradbeno dovoljenje in okoljevarstveno soglasje, združena in o tem odloča ministrstvo. Če pa je gradbeno dovoljenje za nek poseg potrebno, ni pa potrebna presoja oziroma soglasje, potem pa o tem gradbenem dovoljenju odloča upravna enota. Še vedno pa pri upravni enoti je treba pa predložiti morebitno drugo dovoljenje ali pa naravovarstveno soglasje ali vodno soglasje, če je narava posega taka. No, se pravi, investitor dobi gradbeno dovoljenje oziroma izvede ta poseg in po izgradnji mora pridobiti uporabno dovoljenje da lahko objekt zažene in pa v primerih, kadar ima objekt lahko večji vpliv, tudi okoljevarstveno dovoljenje. Tako. To pa mislim, da je vse, ker se tega širokega okvira tiče. Te stvari so predstavljene tudi na spletni strani Zagovorniki okolja in pa za čist konkretne zadeve, vprašanja, ki jih imate ali pa tudi kakšna pojasnila, pa se lahko obrnete na zeleno svetovalnico.